Spoštovane gledalke in gledalce, lepo pozdravljeni v naši družbi. Teden se obrne in z nami je ta večer že novi gost. Pravzaprav ni tako zelo nov, ne, kajti bil je že pri nas v gosteh, ampak v popolnoma drugi vlogi. Spoštovane in spoštovani, danes je z nami Andrej Kosi, poslanec v državnem zboru. Dobar dan. Dobar dan, lep pozdrav. Kako se počutite sedaj glede na vašo novo funkcijo? Zelo prijetno. Moram reči, da so bili tisti prvi občutki zelo mešani, ko sem prvi stopil v prostor državnega zbora. Na eni strani malo treme, strahu, kako se bo vse skupaj odvijalo, po drugi strani pa res zadovoljstvo, kajti uresničujejo se sanje oziroma se so uresničile in dejansko so bili tako zelo mešani občutki. No, morda se spomnimo, pravzaprav zgodbo več ali manj poznamo, ne? Kaj se je dogajalo takrat takoj po volitvah, bi morda ponovili to zgodbo nesrečno takrat, od takrat? Ja, če se spomnimo malo nazaj, torej po volitvah aprila je vse kazalo, da sem izvoljen za poslanca. No, čez dva tedna, torej dan pred uradno razglasitvijo teh rezultatov, je pa Državna volilna komisija objavila novico, da je ugotovljena računalniška napaka in 6 poslancev oziroma mandatov, ki je bilo določeno, 6 kandidatov ne bo prestopilo praga državnega zbora, ampak bodo to drugi iz drugih volilnih enot, kajti mandati so bili napačno izračunani zaradi kar velikega števila, ki je dosegla stranka Gibanja Svoboda. No in takrat sem jaz bil ena izmed tistih 6, ki sem potem izpadel iz teh volitev. Seveda so bili to zelo neprijetni trenutki, vse zame osebno, kajti v teh 2 tednih se že nekako pripravljaš na to novo funkcijo, se nekako že poslavljaš tudi stare službe, kot je bilo kar podana informacija. Vendar vsak padec je potem nov začetek, tako da sem dvigeno glavo šel naprej in seveda se pripravljal na lokalne volitve, ki pa so prinesle dejansko drugo plat, boljšo plat, kajti ko je bil prvi krog lokalnih volitev, sem bil izvoljen za občinskega svetnika občine Ormož in krajevnega svetnika krajevne skupnosti Velika Nedelja. Smo pa bili tudi zelo nekako veseli novice, da bo za župana kandidiral tudi takratni poslanec Janez Madžar, kajti občina Lendava je v isti volilni enoti in dejansko tudi je stranke SDS. In na to, da sem na teh državnozborskih volitvah dosegel naslednji najboljši rezultat, bi primeru izvolitve torej nadomestil to prazno mesto in to se je v drugem krogu, kajti občina Lendava je imela drugi krog volitev, tudi zgodilo. Tako da smo bili takrat res zelo veseli, da smo to, kar smo dejansko delali, kar smo hoteli doseči, tudi dosegli. In čeprav je pač ta čas do uradne razglasitve kar nekaj časa poteklo, torej cel mesec, se 9. januarja bilo pa res uradno torej potrjeno. No, zanimivo je to, da se je vse tako lepo postavilo na svoje mesto, da so torej, kot ste povedali uvodoma, sanje so se vam uresničile, pravzaprav tudi vse naše, ne? Glede na to, da smo si vseeno tudi v Ormožu in okolica želeli svojega poslanca. Kaj pravzaprav mislite s temi sanjami, ko omenjate, ko rečete, da so se sanje uresničile? Ste si tako zelo želeli v državni zbor? Ja, želeli, tako je. Se pa človek, ki pač se nekaj zada, neki cilj, ga hoče doseči in mislim, da vsak, ki ima neki cilj, sanja o tem cilju. Seveda, ko je bila ta zgodba, da bi lahko kandidiram za poslanca, sem se nekako to želel, kajti kot sem že takrat v volilni kampanji povedal, želel sem narediti oziroma želim narediti še nekaj več za domači kraj, zato sem tudi prej, pa tudi še sedaj, stopil v gasilstvo, kaj ti tako najbolj lahko pomagaš domačemu kraju in seveda potem to nagrajuješ. In tako dejansko sedaj res imam vse tiste funkcije, ki lahko domačemu kraju najbolj pomagam, ne samo domačemu kot vasi, ampak tudi krajevni skupnosti občini širše. In se dejansko res potem, če imaš ta načrt, o tem sanjaš nekako, hočeš to doseči, vse skupaj se vodi. Tudi pot je bila kar trnova, bi lahko rekel, res smo veliko delali na volilni kampanji, se trudili in pač, ko se nekaj trudiš in to ne dosežeš, je seveda pač nekaj vrste poraz. Če se pa to uresniči, pa se kakor zadovoljstvo, veselje, da si to dosegel. In seveda zdaj je to dejansko se res uresničilo.
No, torej, čestitke seveda še enkrat tudi z naše strani, predvsem pa torej uspešno delo vam želimo. Kako ste si zamislili sedaj to svoje poslanstvo? Kako boste delovali torej, na vrhu? Ja, torej zdaj še bolj na začetku, dejansko spoznavam delo, veliko je novih informacij, ljudi, tudi že se moram spoznati s prostori državnem zboru, moram reči, da sem kar hitro dojel, imam kar dobro orientacijo. V glavnem, sicer je bolj tako, ker delujem v poziciji, bo malo težje, ampak vseeno sem spostavil neki prijateljski odnos tudi do poslancev in do ostalih v koaliciji. Predstavljam se tako, najprej imam v planu obiskati torej, vse tri občine, vse ustanove in tako naprej, se seznani z stanjem, z željami, z plani in potem seveda to zagovarjati v Ljubljani. Zdaj delujem v odboru, v treh odborih eni komisiji in zelo pomembna odbora, dva zelo pomembna odbora za našo občino je odbor za gospodarstvo, ki sedaj pokriva, glede na to, da bo novo ministrstvo pokrivalo tako gospodarstvo, turizem, kot šport in prav na tem tudi naša občina deluje, je to kar pomemben resor, kakor tudi v odboru za notranje zadeve, javno upravo in lokalno samoupravo, torej res tista dva pomembna odbora za lokalno področje in prav tam bom pač skušal ministrom vsem tistim dopovedovati, jih potem opominjati na to, da je pač tudi v Sloveniji kraj, kjer so kot naši, kjer si pač prav tako so zaslužni za razvoj in sofinanciranje teh projektov, pomoči in tako naprej. No, v vsakem primeru verjamemo v vas, ne? Kajti že, če izhajamo iz tega, da ste torej gasilec, ne? Po duši in po srcu, ste kar dolgoletni predsednik, ne, v Senežcih? Ja, zdaj letos bo 10 let, torej zdaj bodo volitve, tako da ne vem, kako bo zgodba se teka naprej. Ja, član gasilec sem že več kot 30 let, predsednik 10 let, torej dve obdobji, mandatni, torej je obdobje, ko že lahko nekaj narediš, pa še vedno premalo, da lahko stvariš še več, kajti še so projekti, ki jih je potrebno uresničiti. Kar se pa tiče pač dela, bo mogoče zdaj malo težje, ker vseeno veliko časa preživim v Ljubljani, oziroma bom preživel v Ljubljani, tako da vem, se bomo pač z člani pogovorili, kako z vodenjem društva naprej, ampak gasilec bom pa ostal po duši in srcu še naprej, kajti to, ko imaš zapisano v srcu, ne opustiš in tako da tu še bom naprej delal. No, želim povedati, da seveda gasilci ste vztrajni ljudje, zanesljivi, točni, ne? ni, da ni, če tako lahko točen, rečemo. Sveda, ne? In, ja, točen, seveda, kot intervencija, takrat so štete sekunde in takrat se res ne moreš zamuditi. Ne? Tako da, ja, ne bi veljali in sveda politika je malo drugače. Ne? Sveda politika ima svoje značilnosti, vseeno gasilstvo je vseeno nekako bolj usmerjeno v to, da pomagaš ljudem, da ne razlikuješ ne po rasno, ne po narodnosti, ne po politični opredeljenosti. Politika je malo drugače, smo posebej sedaj, ne, moram reči, da sem tu kar nekako žalosten, oziroma tako skrbno spremljam to dogajanje, predvsem po lanskih volitvah, kajti zelo so se oblikovala ta levi in desni pol. Te desne stranke so dejansko izginile iz tega političnega področja in med tem levim in desnim polom ni nekega sodelovanja in to ni dobro, kajti prav sodelovanje je pomembno za razvoj vsakega kraja, društva, ne, zadnje kraja, kakor tudi seveda države in jaz upam, da bo v prihodnje, da bomo to politiki spoznali oziroma bodo spoznali, kajti jaz sem za sodelovanje, vendar zaenkrat nimam te moči, in da bomo res enkrat stopili skupaj, se zavedali pomena in oziroma tudi te poslanstva, ki ga imamo kot politiki do ljudi, kajti saj od njih smo izvoljeni, za njih delamo in da bomo res potem naredili dobro za dobrobit države in ljudi, torej Slovenk in Slovencev v naši prelepi domovini. No, vsekakor vrlina gasilcev prav pride, ne, čeprav se bojim, da ne boste ravno s tem daleč prišli v državnem zboru, ampak vseeno, če bi vsi imeli te vrline, ne, bi lahko bilo vse drugače najbrž, ne?
Seveda, ne, zdaj večkrat po mediji spremljam, torej, ko premier govori, vedno govori o gašenju požarov, ne, sicer na političnem področju. Ja, bi bilo to res zelo fajn, prijetno, ne, če bi politiki vse malo bili usmerjeni v to, kaj ti takrat imaš tudi drugi odnos do ljudi in mislim, da bi ta vlina morala biti res vseh, bi mogoče bilo drugače. Čeprav pač, politika ima svoje zakonitosti in tega bo zelo težko spremeniti. Mislim, da to že odkar narodnosti obstaja ljudje in politika obstaja, je še vedno bilo pač tako bolj opredelitev. Ne? Mi, vi, oni, skrb za sebe in tako naprej. Ampak pač tako je in nažalost tega ne bomo spremenili. Treba se bo torej prilagoditi, ne? In nekako z volkovi tuliti, ne? Če si v tropu. Seveda tuliti, zdaj ne pomeni, da se vse strinjati, ne, ampak zagovarja svoje stališče. Sicer zdaj jaz sem kratek čas v tem, bi rekel, tem tropu, ne. Ampak nekako, pač jaz bom delal po svoji začrtani poti, tako da bom pač videli, kako bo. Upam, da bodo po izteku mandata ljudje z mojim delom zadovoljni. Bi pa res rad poudaril, da poslanci nismo ljudje, ki bi imeli v Ljubljani škarje in platno. To vemo, da ima vlada in tako naprej, posebej, ko si v opoziciji. Je pa seveda, če opozarjaš, se trudiš, pač se trudiš za svoj kraj, daješ predloge, vprašanja in tako naprej. Vseeno mislim, da lahko vse delček tega mozaika pripomoreš tudi k razvoju domačega kraja. Tako je, vsaj spomniš, ne? Ja, vsaj spomniš. Torej, vlado, da obstajamo tukaj, ne, na tem koncu. Sem že imel to priložnost, bil sem torej ko član odbora na predstavitvi tako ministra za gospodarstvo, kot ministra za kohezijo in takrat sem bil tudi ministra opozoril o potrebni cesti, na katero čakamo 25 let. Čakam še, da se formirajo ministrstva, da potem lahko tudi ustrezno ministrstvo, torej še dam vprašanje, jih opomnim, da pa res je pa ta cesta več kot pomembna za naš kraj in da se bo to res začelo morati graditi in zgraditi, kajti vemo, da stanje je vedno slabše. Lokalna skupnost si želi razvoja, trdno dela. Smo res lahko ponosni na delo tako župana kot občinske uprave, vendar, če ne bo te ceste in pa druge pomoči, bo pa res težko karkoli narediti. Hvala Bogu, da se kar nekaj dela, ne? Tako da zelo ponosno vsak dan spremljam gradnjo tovarne Kartago, gradnjo objektov v poslovni coni, tudi projektu, ki se predstavlja, ki ga občinska prava predstavlja in dejansko bom se po svoji najboljši moči trudil, da bomo z ministrstvom, z države potegnili največ, pridobili največ tudi na razpisi in tako naprej in da bo dejansko res čim več teh ciljev uresničenih, ki jih lokalna skupnost zastavlja, kajti menim, da si Ormožani, Ormožanke, torej vsi, tudi pač iz tudi ostali dveh občin zaslužimo to, živimo pri lepi deželi, smo marljivi in trdi, marljivi, pošteni ljudje in vsemsko se tega zaslužimo, da tudi mi imamo tu eno dostojno življenje, si ustvarjamo družine in živimo v svojem domačem kraju. No, povedali ste, da ste od 9. januarja torej uradno poslanec. Kdaj pa ste torej prvič zakorakali sedaj, ko se je zvedlo, da ste poslanec v zgradbo državnega zbora? Zakorakal sem že 9. Ne? Torej, res takrat so bili, ko sem že prej povedal, mešani občutki. Moram povedati, da bi pa vseeno rad povedal eno novit, pač tako bolj anegnoto. Ko sem stopil v stavbo državnega zbora in me varnostnik napoti v sprejemno pisarno, zaslišim ženski glas, gospod kar k meni, ker jaz sem pa zvejke nedle. Tak slišiš prleščino in gospa je povedala, da je pač dejansko živela velike nedelji, obiskovala šolo in da se zelo veseli domačega človeka, da se lahko tudi v zgradbi državnega zbora sliši prleščina, me popeljala torej v te prostore. In še eno zelo lepo občutek, ki ga zelo malo poslance doživi, ko sem bil dejansko v državnem zboru potrjen in ko sem lahko stopil v prostor, to sejno dvorano, so mi vsi zaploskali, tudi predsednica je bila zelo korektno, mi zaželela prijetno delo. Tudi kasneje so tudi poslanci iz koalicijskih strank pristopili k meni, mi čestitali in zaželeli uspešno delo. In res, že naslednji dan se je odborov, sicer na seji državnega zbora še nisem bil, to bo v prihodnjih dneh,
ampak dejansko kar po dve seji na dan potekajo. Tako da že kar korakam po prostorih in tudi trenutno že delam na teh odborih in dejansko ni počitka, se že dela na polno. No, kot smo se tudi že sami lahko prepričali, vsi tisti, ki spremljamo bolj ali manj, ne, posnetek odbora je bil kar buren in tudi vi niste bili ravno tiho, ne? Ste se kar oglašali? Ja, res je, da pri prvi sejah, ne, kajti nekako, pač vseeno sem bil nekje v sredini v to zgodbo, lažje bilo, če bi bilo od začetka, ker smo dejansko bili kar veliko poslancev, novincev in se spoznavajo s tem delom, tako da na prvi sejem sem pač malo bolj spremljal tipo teren, če lahko tako rečem, no potem pa seveda je potrebno pač tudi kaj povedati, kaj povdariti, ni bilo tako ostro, tudi sem pohvalil program ministra oziroma kandidata za ministra in pa zastavil vprašanja, ki so me zanimala in so pač pomembna za to delo, predvsem za domači kraj in tudi tako v prihodnje. Ne. Tako da res, ampak upam, da bo vsaj nekaj delče tega slišanega, no, in tudi uresničenega. No, kako pa torej izgleda vaš delovni teden poslanca? Torej, nekaj izkušenj že imate, ne, v teh dneh? Ja, je kar, ne. Je kar dela, torej, ko pač slišimo te, če lahko tako rečem, gostilniške debate, se poslanci samo tam sedijo in jamar, ni tako. Je kar delavno, dejansko sem član, kot sem pripravil, treh odborov in ene komisije. Te seje so dejansko vsaki teden skoraj, ne, prav že danes imam dve seje in tako naprej. Tako da seveda potrebno je preučiti gradivo, ki ga dobiš, ki tega strokovni izdelavci pripravijo. Tedensko imamo tudi seja poslanske skupine, ki naredimo plane, kdo bo kaj delo, kako se bo pripravljalo, kaj nas čaka prihodnje. Skozi ta teden pripravi se torej na svoj gradivo, na predloge odlokov, zakonov in tako naprej in seveda potem skrbno spremljaš na seji, kaj je povedano in potem daš potem svoje stališče, pripombe, vprašanja, tako da je kar gradivo, kar obsežnega potrebno preučiti in seveda se to ustrezno pripraviti in pa seveda tudi tam na seji moraš biti prisoten, ne samo fizično, ampak tudi da res spremljaš, da slišiš, kaj je slišanega in potem lahko tudi ustrezno potem nastopaš in izrazi svoje stališče. Tako da je kar dela je. Čeprav dela sem navajen, vseeno imam 20 let, več kot 20 let delovne dobe in to dela, ker jaz delam, bi lahko rekel, po več ur, 10, 12, 13 ali pa še več ur na dan in mi tega ni težko, tako da res pa delo, delam to z veseljem, prijetno, še posebej moram povedati, ker so mi les ljudje, mi stojijo ob strani, mi stali ob strani, tudi po tistem dogodku, skozi celo leto. Ko sem se srečeval, so mi ljudje bodrili, pač govorili, oj, tudi bemtli, ne znam, kaj se lahko to zgodi, niso mogli verjeti. Tudi decembra, ko se je zvedalo, da je gospod Mađar postal župan Lendave, kdaj je, kako je Ljubljani, ne? In res velika podpora. Tako da mi res daje to neko energijo za svoje delo in še s tem ga bolj srčno lahko in z veseljem upravljaš. No pa najbrž tudi odgovornost, ne, je prisotna. Človek verjetno, če je izvoljen na tako funkcijo, vseeno čuti, se čuti odgovornega. Ne. Kako je s tem pri vas, recimo? Definitivno. Ko dobiš neko podporo, ki ti ljudje izrazijo, ne nazadnje je to podporo izrazilo več skoraj 3000 ljudi, je to odgovornost, ki jo vsekakor treba pač potem ljudem to vrniti, to zaupanje, upravičiti to zaupanje in zaradi tega pač moraš res delo opravljati več kot 100%. Torej odgovorno, maksimalno se truditi, da dejansko to resničiš, kajti na koncu čez 3 leta bodo potem ponovne volitve in takrat je plačilo. Torej ni plačilo to, ko dobiš plačo, ampak je plačilo takrat in takrat bi ljudje rekli, si smo zadovoljni s tabo ali pa nismo zadovoljni s tabo. Jaz se bom pač, še enkrat povem, tudi za javno potrudil po svoji najboljših močeh. Seveda je pa potem ljudje bodo pa rekli tisto, je ali ni, je bilo dovolj ali ni bilo dovolj. Tako da je pa res to res odgovornost, ki jo mislim, da bi mogel vsaki politik tudi čutiti. Kajti, ko spremljam dogajanja, vse sedaj mislim, da marsikdo te odgovornosti nima, zato pa pač bom pa se in tisti ljudje, ki pa to imamo,
se pač potrudili po svojih najboljših močeh, da nekako res to odgovornost upravičimo, to naše poslanstvo. Delujete oziroma delovali boste torej v opoziciji, kot ste že povedali, ne, in kot vemo, rekli ste tudi, da vas bo to morda pri doseganju nekih ciljev malenkost oviralo. Kakšno orožje torej imate v mislih, da pa vseeno torej pridete nekje v spredje s svojimi zahtevami, željami našega okolja in načrti? Vsekakor je to konstruktivnost. Torej, biti človek, bi lahko rekel, do karkoli do drugega, torej tudi do koalicije, biti v prijetnem odnosu, prijateljskem odnosu, torej ne stati na svoji strani, pa mi smo vaši, vi ste pa drugi, ne, ampak dejansko red sodelovati z njimi, biti v res takem konstruktivnem odnosu in mislim, da lahko s tem marsikaj dosežeš. Ne. Če že takoj postaviš neko svoje stališče, ki je v nasprotju, vemo, da avtomatsko potem te odblokirajo, mislim, te zablokirajo, te stavijo stran. Če pa je tisto prvi stik zelo prijeten, pa seveda spustiš človeka bližje in prav ta prijateljski konstruktivni odnos tudi do pač funkcionarjev, politikov na drugi strani bi lahko rekel, bi lahko prinesel tudi rezultate. Tudi to smo dokazali na lokalnem nivoju, pa mislim, da bom lahko tudi to dosegel na državnem. Se pravi, imam zelo dober odnos, vse začetni, zelo dober odnos tudi z poslanci koalicije, tudi z ministrem, vsem kandidatom, vsem čestitom, sem spostavil res taki prijeten odnos, tako da mislim, da mi ne more doben karkoli očitati, kakršnekoli negativnosti. Sem pa človek, dejansko, če nekdo vidim, da dela dobro, ga pohvališ, če pa vidiš, da ne, pa tudi graja lahko je, ampak ne sme biti pa graja nekaj, pač ne sme nekdo to sprejeti kot nekaj negativnega, ampak dejansko kot neka stvar, na katerem pač bi potem mogel to izboljšati. Kako pa nameravate usklajevati torej funkcijo svetnika v občinskem svetu in funkcijo poslanca? Bo šlo to? Bo kombinacija kakšna? Ja, vsekakor zdaj tudi takole je. Če hočeš biti dober poslanec, moraš biti v stiku z ljudmi. Ljudje so dejansko si bil izvoljen, izvajaš to poslanstvo, ki ti je zaupanjo, in dejansko moraš biti stik z ljudmi, da dobiš informacije na terenu. Torej, ljudje so tisti vir, ki ti pač dajo informacije, kako so zadovoljni, kje je potrebno kaj narediti, s čim niso zadovoljni. In to je tako funkcija občinskega svetnika kot poslanca dejansko nekje prepletena. In dejansko to vse prekriva, teda to ni težava s tem upravljati. Zdaj samo, kako bo terminsko, upam, da ne bo do seje občinskega sveta takrat, ko so obveznosti v Ljubljani. Seveda bom pa potem dal na tehnico, kaj je pomembneje. Mogoče tudi kdaj biti neprisoten v Ljubljani, boljše biti prisoten tu v Ormožu. Tako da že sedaj pred upravljanjem te funkcije sem imel kar nekaj različnih funkcij po društvi in tudi drugi organizacija in zaenkrat sem to dobro nekako upravljal, tako da upam, da tudi te dve funkcije bom lahko tudi praviloma dobro upravljal. Da in tudi mogoče mi bo celo lažje, ker bom že imel neke informacije na višjem nivoju in lahko tudi to potem prenesel na lokalni nivo. Funkcijo, kot ste povedali, so vaši sokrajani, sorodniki, prijatelji, ne, odlično sprejeli, verjetno so ponosni na vas. Kako pa na to vašo novo funkcijo gleda družina? Družina me podpira, dejansko družina mi je stala ob strani že pri vseh funkcijah, ki sem imel prej, tudi pri tej, kajti brez družine to ne gre. Veliko res mi je pomagala hčerka, je bila glavna pri tem oblikovanju vse te propagandnih materialov in tako naprej. Velikokrat, ko že več nisem imel energije v volilni kampanji, pa še ati daj, ne, tudi žena stala ob strani, me spodbujala in tudi sedaj mi družina res stoji ob strani, kajti brez tega ne gre. In zato sem se tudi odločil, da se bom, če le možno, še vozil v Ljubljano, torej ne bom imel poslanskega stanovanja, da saj urco, dve ali pa pač preostanek časa preživi z družino, kajti to je najpomembneje. Družina je tista vez, vrednota, ki jo je potrebno ohranjati. Se družinski človek mi veliko pomeni in dejansko
je to res nekaj najpomembnejšega v življenju in prav je, da smo še vedno v takih dobrih odnosih, tako da seveda brez družine ne bi šlo in res se še enkrat zahvaljujem družini, da mi stoji ob strani. Čeprav sedaj manj prisotno, pa tudi že prej sem bil dosto doma, ne, da lahko upravljaš te funkcije, nekoliko se je spremenil naše življenje, ampak mislim, da pa bo, dejansko so vsi ponosni name in mi stoji ob strani, tako da mislim, da to ne bo problema. No, vidimo, da veliko krat sina, ne, pripeljete s seboj na kakšne prireditve. Ja, oba, ne, pač do hoče iz mano, vem, veliko je bila včerka z mano, ker ona je pač kot tista, ki je bila v volilni kampanji prisotna, je pač bila zraven, da se je torej lahko tudi ustrezno upravljala svoje delo. Tudi sin gre z mano in pač je zelo prijetno, je, če pač imaš nekoga sabo, ki ti kar veliko pomeni, kaj ti tako sin kot včerka, pa tudi žena, ne, mi res veliko življenje pomenita in je prav, ne, da sta tudi z mano prisotna, tudi pač, ko upravljam te, bi lahko rekel, neke službene ali pa poslanske dolžnosti, politične dolžnosti in mislim, da to nič ni narobe in je tudi prav, da pač je družina prisotna tudi na teh delih, kjer je pač lahko, pač kjer ne more biti, je pa seveda, smo pa pač potem ločeni. No, v naši bližini imamo tudi še enega poslanca, ne, tudi igra slučajnosti ali karkoli, ne, kakorkoli bi lahko to imenovali, Tomaž Lah, torej, živi v Podgorcih, prihaja torej iz stranke Svoboda oziroma iz vrst gibanja Svoboda. Sodelujete na kakšen način? Sta se že kje srečala pravzaprav? Seveda smo se srečala, res je, imamo poslanca in zanimivo, da tudi on je takrat izpadel, je tudi bil med tistimi šestimi poslanci, torej sva imela kar podobno zgodbo. Ja, sva se srečala, sva poklepetala, oba si želiva sodelovanje, kaj te vemo, da na tak način lahko nekaj narediva, imava zelo dober odnos in res sva zahvala tudi gospodu Lahu, da me tako sprejel in mislim, da bova lahko uspešno upravila to najino funkcijo, tako da ne glede na to, da je iz čist druge politične opcije je sodelovanje med nama vse zaenkrat teh nekaj dni zelo dobro. Res moram povedati, da je zelo dobro. Sva tudi enakega stališča, ne glede na to, kar se dogaja politično in tudi prav je tako. No, s tem, da on torej je zastopnik druge, ne, drugega konca, ne, verjetno. Ja, on je bil izvoljen v drugem volilnem območju, ker pač takrat je bil tam imel pač stalno prebivališče. Je pa vse tako povedano nekako tudi, lahko rekel, z dušim v naših krajih, ne nazadnje, kar veliko deluje v naših krajih in upam, da bo tudi to funkcijo upravlja tako, kot si ja želim in da bova lahko skupnim močmi dosegla vsaj nekaj za naš kraj. Gospod Andrej, uspešno delo vam želimo o konkretnih temah drugič, ne, kaj te premalo časa je, da bi karkoli lahko sedaj razglabljali. Veseli pa nas, da ste torej prišli povedati, kakšen je bil štart, kakšni so občutki, načrti in koliko zagnanosti je v vas samih. Andrej, hvala lepa za obisk, torej kot pravim, še enkrat srečno, pa se vidimo ob seveda kakšne priložnosti. Upam, no, da boste prišli še kaj povedati. Vsekakor, tudi jaz se zahvaljujem za povabilo in tudi vam želim uspešno delo, tudi vsem prebivalcem, prebivalkam vseh treh občin želim uspešno delo naprej. Ne zadnje smo na začetku leta, uspešno leto. In vsekakor z veseljem bom prišel v studio, če me boste le sprejeli, da povem, kako poteka delo, pomembne neke informacije, ki mogoče ljudje ne dobijo, jih, kaj te vemo, da tudi mediji malo prilagajajo informacije in da z veseljem bom prišel, tudi to je moj namen, da čim več informacij posredujem prebivalkam in prebivalcem in da tudi jaz dobim potem neke informacije, da lahko potem lažje opravljam svoje delo. Tako da še enkrat, prosite, da se zmota, pa še enkrat hvala za povabilo in res uspešno delo naprej vam želim. No, tista ozadja, tiste malenkosti, ne, ki so na glavnih medijih skrite, ne, nas še najbolj zanimajo, tako da vsekakor računamo na vas. Ja, vsekakor. Za danes pa hvala lepa. Hvala tudi vam. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, ja, Andrej Kosi, poslanec, ki
ki smo ga do sedaj še najbolj poznali kot gasilca oziroma predsednika prostovoljnega gasilskega društva. Senežci je bil z nami, kot ste slišali, uspeha mu želimo in seveda z veseljem že pričakujemo njegov kakšen naslednji obisk. Bodite pa z nami tudi prihodnji ponedeljek, ko pa bo naša gostja Valerija Rotar, in sicer vodja v zdravstvenem domu in sicer Centra za krepitev zdravja. Govorili bomo seveda o zdravju in o tem, kako lahko krepimo svoje zdravje, kaj lahko storimo zase in tako dalje. Tako da vse dobro, vam želimo ta čas in srečno.